Nekdaj je bila pristava namenjena nadzornikom rudarske proizvodnje in transporta železove rude, ki so jo kopali na bližnjih pobočjih. Danes je z gostinsko ponudbo in bližnjim Cojzovim parkom odlično izhodišče za planinske izlete na najvišje vrhove Karavanke. Gospa Dragica, kakšna je vaša dnevna ponudba na pristavi? Danes na pristavi ponujamo dnevna kosila, sestavljena iz dveh vrst mesa, tri priloge, solata, sladica. Potem imamo na voljo edino žlico, to so ričet, jota, obara. Zraven obare lahko vzamete ajdove žgance, potem so še sirovi štrukli, sladki ali slani, slani so z ocvirki, sladki so z drobtinam. Potem imamo tudi dnevne delavske malice. Danes je sestavljena malica iz zelenjavne juhe, suh uratnik, zelena solata s krompirjem in češpovi knedeljni.